Dober večer. Najprej prav lepa hvala za povabilo. Nisem videl, da je toliko ljudi danes tukaj. Zelo presenečen. Pomagam podjetjem pri vstopu na nova tržišča in tako avstrijskim kot slovenskim, italijanskim, pa tudi nemškim. Bil sem zelo presenečen tudi nad temi zdaj diskusijami in mislim, da nisem ta pravilna oseba, da dajem na svete Slovencem, čeprav sem koroški Slovenc, ampak morda boste razbrali iz situacije, tudi morda zgodovinske situacije, avstrijskega gospodarstva, boste lahko morda razbrali tudi nekaj, bi rekel, impulzov, nekaj faktorjev, kriterij, ki bi lahko tudi pomagali slovenskemu gospodarstvu, ampak seveda tudi slovenski družbi. Moram nekaj reči, in to je moje osebno mnenje iz moje prakse, že več kot 20 let delam, predvsem s podjetji. Časi, ko so podjetniki sami kot skauti ali kot pionirji razvili produkte, izdelke, so mimo. To se pravi, to, kar je v podjetništvu in predvsem pri ta majhnih podjetjih zelo važno, so kooperacije. In če jaz zdaj ta sistem in te moje izkušnje tudi prenesem na družbo, potem je moj, bi rekel, ne na svet, ampak moja, kako bi rekel, analiza avstrijskega gospodarstva, predvsem tega, zakaj je tako uspešno, ker je družbi, to se pravi, tudi v Avstriji smo imeli leta 34 pravzaprav polom, ne? Demokracija se je končala, socialisti so streljali na krščanske socialiste in obratno, fašizm oziroma nacionalsocialisti so to zelo lepo izkoristili, predvsem krizo. In ravno iz teh izkušenj, ki so jih politiki po drugi svetovni vojni razbrali, s tem, da smo imeli potem še v vzhodu, vzhodni Avstriji skoraj 10 let rusko, to se pravi, Rusi so pravzaprav imeli oblast. Iz vsega tega je pravzaprav nastala ta ideja in ta odgovor, mi moramo skupno, to se pravi, skupno nekaj skonstruirati za družbo, ker ne eni, ne drugi nimajo absolutne resnice. To je moje mnenje. Ampak ti moraš od vsakega to vzeti, kar je koristno za družbo, za gospodarstvo. In jaz nisem ne politik, ne filozof, tudi ne znam tako dobro govoriti, zato sem najprej mislil, da vam bom pokazal en kratek film, ki ga pravzaprav Gospodarska zbornica Avstrije prezentira. To je čisto, in sicer v 28 jezikih, tukaj se že vidi internacionalizacijo avstrijskega gospodarstva, kako se pravzaprav plasira eno državo v tujini. Bi prosil, da mi pomagate. Thank you.
To je pravzaprav en taki reklamni film avstrijske Advantage Austria, ko gre za to pravzaprav spobuditi investitorje, da pridejo v Avstrijo, da investirajo kapital. To zbrej, Avstrija je odprta, to zbrej, mi točno vemo, da tuja vlaganja so zelo pomembna in da tuja vlaganja potem pravzaprav prinesejo blagor, predvsem vsakemu delavcem, ki tam so zaposleni in seveda tudi davčni urad se zelo veseli. Seveda je tudi res, da je mnogo velje umov bilo na Dunaju, ampak ti so tudi večina bila tudi pregnana, to je treba tudi povedati. Ampak to, kar bi jaz rad vam pokazal, so en par taki hard facts in key facts tudi, kar se tiče avstrijskega gospodarstva. In potem tudi skušal tudi malo povedati, zakaj mislim, kaj so te prednosti in kakšni faktori pravzaprav vplivajo na to, da so tudi, da je gospodarstvo oziroma Avstrija kot država relativno, bi rekel, relativno uspešna v sedanji situaciji. Prosim. Kar naprej. To se pravi, vi vsi poznate Avstrijo seveda kot turistično deželo, že v filmu ste videli, to se pravi zelena polja, gore. Mi imamo zimski turizem in tudi poletni turizem in na to, to je seveda velik, velik faktor tudi avstrijskega gospodarstva. In seveda tudi kulinarika je bistvena. Ne samo povem, da recimo turizem Avstrije ima drug največji prihodek vseh držav na svetu, kar se tiče turizma, približno 1800 evrov na vsakega Avstrijca. In če pomislite, da imajo v Grči približno 40 milijonov, to se pravi, ne, 47 milijonov prenočitev cela Grčija, in da ne samo kot primerjava povem, recimo na Tirolskem je 40 milijonov prenočitev, to se pravi, na majhna zvezdna dežela, ki je pravzaprav kaj naredila. Oni so vzeli to, kar imajo, to se pravi travnike, gore, sneg, in iz tega se naredi nekaj zelo pametnega. Seveda to traja, to ne gre od danes na jutri, to traja 70, 80, 90 let, ampak to so razvili kdo? To so razvili posamezniki. Oni niso čakali ne na državo, ne na morda na deželo, ampak so začeli sami delati, to predvsem družinska podjetja, to pomeni, to je potem bili otroci so bili vključeni in tukaj seveda tudi je šlo prvi gost, drugi gost, tretji gost, tako naprej. Kuhnjo so investirali, to se pravi, tukaj ne bil menedžer, ki je potem gledal, da bo v treh letih nekaj mnogo denarja dobil, ampak kontinuirana rast posameznih tradicionalnih družin v dolinah, ne, čisto ob kraju pravzaprav centrov. Ampak to, kar hočem reči, je, da Avstrija, in to večina tudi ne ve, je predvsem industrijska država. To se pravi, turizem je sicer zelo, zelo važen, ampak industrija je pravzaprav je skoraj 30% pravzaprav celotnega bruto nacionalnega produkta. In to je zelo veliko, če gledate recimo primerjavo z deželami, kot recimo Velika Britanija ali pa Francija. Se pravi, ta delež je zelo važen. Zakaj? To poudarim tudi, če ti ne proizvajaš v lastni državi, ne, potem mislim, da bi lahko nastal tudi problem inovativnosti. To se pravi, ti moraš tudi razviti ne samo zdaj nove storitve, ampak tudi razviti in proizvajati produkte. Če boš proizvajal, boš potem tudi začel inovativnost, ne samo v produktu samom, da boš razvil nov produkt, ampak tudi seveda v tehnologiji sami, novi procesi, tudi ja, novi sistemi, tudi upravljanja. Naprej, prosim. Avstrija je majhna država, to se pravi, ste videli sicer v srcu Evrope, sicer rastemo 8,3 milijona ljudi, to se pravi faktor 4 Slovenije. Ampak to, kar je seveda zelo važno, smo relativno bogata država in je treba tudi povedati bogata, zdaj to je seveda en statistična številka, 33.700 evrov v letu 2013, to je sicer preliminary, to še ni fiksna številka. Ampak mislim, da Avstrija skuša tudi vse gledati, da se ta dohodek tudi razprši med ljudmi, da se pravi, da ni velikih razlik.
Ja, in kar je seveda zelo važno, Avstrija, mislim, mi smo tako majhna država, da mi ne moremo preživeti, če ne izvažamo. To se pravi, avstrijski podjetniki, majhni, mali in srednji, so čisto na jasnem, da morajo razviti produkte, ki jih tudi v tujini plasirajo. To se pravi, to, kar je, lahko rečem, da vsak drugi evro avstrijskega do prihodkov vseh podjetij se pravzaprav se jih dobi v tujini, to se pravi, Italijanke kupi avstrijski produkt ali pa Slovenec, ki kupi eno avstrijsko storitev. Ja, rastemo, sicer ne več tako kot v pred 6-7 leti, ampak v današnjih časih je en predvideven 1% rasti že zelo pomemben. In tudi inflacija ni mislim, ni tako visoka. Kar sem tudi še hotel povedati je, da so predvsem vsi ti trgi, sosednji trgi Avstrije zelo, zelo važni. Bavarska ima približno 12 milijonov ljudi, Baden-Württemberg 10 milijonov, Severna Italija približno 15 milijonov. In če gledaš izvozno strukturo Avstrije, lahko rečemo, da je Avstrija v teh, prav v tej regiji, 400-500 km okoli Avstrije, zelo, zelo močna. To se pravi, ravno ta majhna, srednja, velika podjetja koriste bližino, koriste seveda tudi jezik. To je velika prednost ravno avstrijskega gospodarstva, da imamo pravzaprav Nemčijo, Bavarsko kot soseda. To je velika, velika prednost. Na drugi strani pa moramo tudi reči, da je Avstrija imela to veliko srečo, da se je tudi denarna politika vedno ozirala na nemški denarni politiki, kaj je to pomenilo. Da recimo marka ni devalvirala, s tem tudi avstrijski šiling ni devalviral. Kaj je to zdaj pomenilo za podjetnika? Za podjetnika je to pravzaprav pomenilo, da je imel zelo težke pogoje, ne? Ker je napremem italijanskem ali pa ameriškem produktu imel konkurenčno slabost. Na drugi strani je pa to pomenilo kaj? Da na dolgi rok, ne, na dolgi rok pa se je mogel podjetnik potruditi, to se pravi, spet inovacija spet pride v igro, to se pravi, je mogel pogruntati morda nov proces, nov produkt, ki mora dražji, itd. In to je seveda pomagalo k temu, da so pravzaprav tudi nastali take izjemne success stories mnogih avstrijskih podjetij, ki niso veliki. To so podjetja, ki imajo, ne vem, 300-400 tisoč ljudi, v evropski primerjavi majhni, ampak vseeno zelo, zelo dinamični, kar se tiče internacionalne trgovine. Morda tudi to, zdaj, ne vem, če se to dobro vidi, ampak tudi izgledi tudi v trgovini niso tako slabi. Treba je povedati, da seveda Avstrijci zdaj, mislim, vejo, da nima smisla polaga denar na hranilno knjižico pri 0,25% obrestne mere. To pa pomeni, da seveda veliko privatnikov investira zdaj v to, da recimo si popravijo hišo, nov parket, novo steno, novo fasado. Tudi Avstrija pomaga, kar se tiče pri gradnji, recimo varčevanju energije. To se pravi pametne poteze, kako se tudi lahko stimulira ravno obrtnike. Ne? In tukaj celo zdaj že razmišljajo, a ne bilo recimo, bi lahko tudi, mislim, so take iniciative, da bi recimo DDV ravno na take obrtniške dejavnosti odpravili, ne, in s tem se seveda še bolj stimulirali to gradnjo. So tudi zakonski predpisi taki, ne, to se pravi, jaz recimo, če hočem prodati zdaj mojo hišo, rabim energijo osvest, to se pravi, jaz moram, potrebujem svetovalca, ki naredi analizo moje hiše in potem seveda ugotovi stekla, novo fasado, morda klet, nekako izolirati. In to vse seveda pomaga ravno lokalnim obrtnikom. Gremo naprej, prosim. In to je sigurno eden poglavitnih faktorjev avstrijskega uspešnice, bi jaz rekel. To so, mislim, vi sami vidite, 99,7% vseh podjetij v Avstriji so majhna, srednja, velika podjetja. Ja. 99,7%. Ja.
To pomeni, jaz sam sem SP, imam polovično sodelovko, to pravi en drugi plača to drugo polovico in takih je na 10 tisoče. In to število raste od leta v leto in predvsem v storitvenem sektorju. To pravi storitev, naj bo to zdaj IKT, to pravi informacijska, komunikacijska tehnologija, ampak tudi svetovanje, naj bo to pravno, naj bo to poslovno, to so segmenti, ki rastejo. In moram tudi reči, avstrijska država in predvsem gospodarska zbornica to spodbuja. Ne? In to tega pa prva manjka. To se pravi, vi nimate, če gledam zdaj gospodarsko zbornico, niti jo nočem primerjati z našo, ne? Ampak lahko, jaz trdim, da vsak gospodarski zakon, ki se v Avstriji oblikuje v parlamentu, še prej prije v parlamentu, gospodarska zbornica je pravzaprav že odigrala svojo funkcijo in svojo vlogo, da je preverila smiselnost tega zakona in seveda dala tudi sanktus. Moram pa tudi reči, da je v Avstriji nekaj zelo bistvenega, kar mora ne eksistirati, mora v Nemčiji tudi, to je socialno partnerstvo, ki seveda zdaj zgublja nekako eno določeno funkcionalnost, ampak je bila v letih 60, 70, 80 zelo, zelo važna. Kaj to pomeni socialno partnerstvo? To pomeni, da delavci in delodajalci se sedijo skupaj ob mizo, debatira en teden, dva tedna, tri tedne, ampak potem pride do enega kompromisa. In kompromis, ki je tako za eno stran, kot za drugo stran spremljiv. In jaz mislim, da je to en tudi odločilno bilo za to, da mi pravzaprav stavk ne poznamo v Avstriji. Ja? Te so mirni v sekundah. Ne? In to je seveda zelo važno, zakaj? Ker to je na določena sprava, en določen pragmatizem. Včasih je bilo tako, da so socialisti v Avstriji s tem, da ta pojem vam ni tega ne morem razložiti, ampak bili časi bolj podjetniški in bolj naravnani podjetnikom kot obratno. Ampak to, kar je važno, je, da vsaj pri nam razumejo državne ustanove, da če ni podjetnikov in podjetnic, ja, ni davko. Se pravi, če ti ne ustvarjajo profite, to je relativno logično, če profitov ni, nimaš kaj za stala. Ne? In morate pa misliti, da približno 2,1 milijona Avstrijcev, ki delajo, prosim, ne plačajo davko. Ja? Do 12 tisoč evrov nihče v Avstriji ne plača davka. Ja? Do 12 tisoč. Nihče, niti en cent. Šele potem začne rasti. Ja, to je samo ena taka šema recimo za slovenska podjetja, ki pridejo zdaj v Avstrijo delati kot slovenska podjetja. Mislim, čisto na kratko, je vedno več slovenskih podjetij, ki iz Slovenije pravzaprav ponujajo svoje storitve v Avstriji in moram reči, da je mnogo slovenskih podjetij zelo, so konkurenčni, imajo komparativne prednosti. Moram pa tudi povedati, da ni enostavno. Ne? To se pravi, iti na nov trg, ponuditi na enem novem trgu pomeni predvsem dobro biti pripravljen, se dobro pripraviti na zadeve. Tudi, to bi jaz tudi rekel, da je tudi pri podjetjih zelo važno, da ima vedno enega, dva, ki zna tudi nemško, se pravi tudi mladini. To, kar jaz trobim našim na Koroškem, ne se učijo slovensko in italijansko, povem tudi vam, dajte mladino, naj se učijo nemščino, naj se učijo predvsem jezike tudi sosednjih držav, tudi hrvaščina, srbščina, ni nič napačnega. In jaz mislim, ravno zdaj ta pristop Hrvaške v Evropsko unijo je lahko za marsikatero slovensko podjetje tudi en izziv in tudi ena velika šansa, ker ima že eno določeno znanje, kar se tiče evropskih regulativ, evropskih, tudi pospeševanj. Oni tega ne vejo in tukaj treba jim pomagati, seveda ne samo iz dobrodelnosti. Ne. Naprej še. Ja, seveda je to ena velika prednost, če se v eurozoni, to se pravi, imamo vsi enako valuto, ni več teh tečajnih rizikov. To sem že prej omenil, to se pravi, mi skoraj da ne poznamo stavk, ne? Se pravi, se vedno najde na rešitev in izvrstni pogoj pri delu. In to je recimo tudi en faktor. Mi pravzaprav imamo eno izmed najnižjih brezposobnosti. Ja.
In bi lahko, in mislim, da tudi vem, zakaj, ker imamo zelo fleksibilno delovsko pravo. Kaj to pomeni? Če jaz zdaj danes zaposlim eno osebo, ja, in ugotovim po enem mesecu, da jo ne rabim več, jo odpošljem. Ja. Brez problema, jaz ne rabim ne reči, zakaj, jaz rečem, mislim, tako in tako, dat odpoved ni dušno zadevanje za enega, ne za drugega, ampak v Avstriji ni problema, to zapravo, ti lahko vsakega daš odpoved, kadar hočeš. Zaradi tega tudi imamo zelo nizko brezposobnost, ker če, to zapravo, če imaš delo, če boš imel dosti dela, boš vzel, boš zaposlil več, če ti dela zmanjka, boš pač tako, se moraš reagirati. Ne? In zaradi tega mislim, da ta fleksibilnost je tudi pri sindikatih ni problema, ker oni točno razumejo, da je to ravno za delovno tržišče in za sodelavce, za ljudi mora bolj pametno imeti delo, kot pa zaradi problemov, da ne zaposliš, ne, ker si petkrat premisliš. Ja, zanesljiv pravni sistem, ne. Pri nami imaš eno pravico do enega hitrega, do ene hitre odločbe, ne? Pa jaz ne morem, tudi če me en zdaj toži, jaz ne morem čakati 3, 4, 5 let na sodno, kot se reče, na sodbo, ja. To ne gre in pri nam civilna, kar se tiče teh civilno-pravnih postopkih, to se relativno hitro reši. Večina sodnikov seveda preferira potem tudi spravo, ne, da se to hitro naredi. Oni bi se, pač, oni tudi nima interesa leta in leta obravnavati eno in isto. Ne. In moram pa tudi reči, da so v zadnjem času, kar se tiče politične kulture, v Avstriji zelo strogo kaznovali politike in to je pa zelo dobro za higieno. To se pravi, mi imamo zdaj tudi, bi rekel, politiki niso na dobrem glasu, ne, ne vem, kaj so, ja, slab imidž, ampak te zadeve, ki so se zdaj dogajale, so privedle do tega, da seveda vsak se bo 10-krat premislil ali bo take zadeve, kar je za relativno majhen denar naredil, ker niti niso stavili v lastno žep denar, ampak v žep partije, ne, ampak ker je to bil javni denar, so enega recimo na Koroškem kaznovali na 5 let. Ne. Ampak to je dobro predvsem za družbo, to je dobro za mladino, to je dobro za vsakega, tudi za podjetnike. Imaš principe, imaš regice in ali se držiš tega in tisti, ki se ne drži, mora potem tudi konsekvence utrpeti. Kaj sem tudi hodil reči, jaz sem sam izvozni svetovalec in lahko vam povem, da Avstrija investira vsako leto približno 25 milijonov v pomoč izvoznikom. Ne. Sem morate pomisliti, koliko je to denarja. Zakaj? Ker je mnogo avstrijskih majhnih podjetij, ki nimajo know-how, nimajo resurse, to se pravi, nimajo ne financ, nimajo ne ljudi, nimajo znanja, da bi recimo tisti dober produkt, dober model, ki ga imajo na domačem trgu, tudi razvili v tujini. In tukaj seveda pomagajo potem svetovalci ali pa drugi, ki stojijo potem tem podjetjem ob strani in sicer za daljši čas, ker to je pač proces, to traja včasih pol leta, eno leto, ampak te zadeve se zelo dobro razvijajo in izvoz je prioriteta numero uno v Avstriji. Ja. In tudi imamo prosim tudi zavarovanje sistem, mislim, da tudi so druge države, ki kopirajo to zadevo. To, kar sem še prej hotel povedati, kar se tiče delovnega trga in kvalificiranih delavcev, to zdaj pa pride naslednjo. Tudi razvoj raziskovanja je seveda bistvenega pomena, ravno za eno tako državo, kot je Avstrija. In tukaj imamo tako atraktivni sistem, kot pa tudi davki, 10% premije na take investicije v razvoj. To pomeni, da so tudi podjetja stimulirana. Kaj se dogaja? Ena inštitucija najprej preveri, ali je ta projekt primeren in ustrezen in če ja, potem se to tudi financira. To je približno lansko leto bilo 550 milijonov evrov. Avstrija same je v lanskem letu, avstrijska podjetja so v lanskem letu investirali skoraj 9 milijard evrov v razvoj in raziskovanje. Ja.
In recimo Nemčija, Avstrija na drugem mestu, kar se tiče investicij za podjetja, iz Nemčije, ko gre za investicije v razvoj. To že nekaj pomeni. To zbrali Nemci najprej grejo v ZDA, če grejo v razvojne investicije, potem je pa že Avstrija na drugem mestu. Zakaj? Ker imaš premije, ker imaš predvsem kvalificirane delavce in ker je tudi pomembno, da imaš univerze in pa predvsem kompetenčne centre in zelo, zelo dobre grozde. Mi imamo zares grozde, ki funkcionirajo. Ja. Še enkrat prav lepo hvala za pozornost in za zanimanje. Če ima kdo še kako vprašanje, vam se jim rad na razpolago. Hvala lepa.